Socialna kmetija Korenika je kot pozdrav pomladi povabila na zaključek projekta Socpot. Udeležila se ga je tudi naša ekipa. Prvi pomladni dan je bil na ekosocialni kmetiji Korenika v Šalovcih prav poseben. Kljub močnemu vetru, ki je kar ohladil ozračje, pa smo se lahko ogreli ob vajah za ogrevanje za boljše počutje in tudi ob kuhanih dobrotah, ki so jih na kmetiji pripravili za vse obiskovalce, ki so si prišli ogledati pripravo zeliščne soli ali so si prišli izmenjati stare sorte semen ali pa prisluhniti informacijam ob zaključku projekta Socpot. Tolka je gnes, gnes mislim, ka leko v eno par besed samo zaokrožen. Nekša pomlad, hkrati zaključek nekšega projekta z etoga našega panonsko-slovanskega vidika dediščine je semena, tista, ki smo jih mi tradicionalno delali. In te den bi nekak bil začetek za eno dolgoročno obdobje, ne vem, naslednjih 15 let. S Hrvati smo se zmenili, ka v naslednji 15 leta se te sistem zriše, pa se že nekši novi bokši napravi. Zgučano je to, tako ga jaz mislim, ka v te 15 leta bi to moglo gratati in mi bi te krizne cajte mogli preživeti na svoji zemlji, s svojimi semeni, s svojimi konji, skrajni konsekvenci, pa da bi se začalo naslednje drugo, drugačno, naslednja razvojna paradigma, ka bi te bili kredi, ka bi zdaj čuječe počakali tisto obdobje. Gnes je mogoče tako, se ne vem, ka ne vidi, ka še narava spi, pa ne vem, ka, ampak mi mu še imeli eni dva dneva, ne vem, z občinov mu v Domanševcih imeli v Kuper, ne vem, treča nedela v juliji, je to resen, neka takšega smo se že, neka, ka bi te tradicionalne zadeve, gledajte, samo to še pa te, elektriko imamo. Kaj če sveli elektrika, komu te? Zmislili smo si, parni stroj mu imeli. Šta ću je? Mlatilnicu tira, šrota štira, ne vem, kaj se. Veste, eno je leko si denete gore k fotovoltaiku, pa ne vem, kaj se. Liki, kapa ga zna. Gledajte, sakše takše neumnosti, trebe zdaj premišljavati, ka te da je počilo, ali te da se zapleti, ali pa te da se sine, te da že skoraj da prekasne. Sam pravi, da mu marsikdo učita, da je prevelik pesimist, a sam o sebi pravi, da je le dobro informiran optimist. In to se je preneslo tudi na projekt Socpot, pri katerem so se odločili sodelovati s Hrvaško prav gotovo zaradi tega, ker so se stvari, ki so se dogajale na Hrvaškem, dogajale tudi v Sloveniji. In obratno. Dakle, Tehnološki park Varaždin je vodeći partner u ovom projektu s hrvatske strane. S nama su u projektu bili... Tehnološki park Varaždin je vodilni partner tega projekta iz hrvatske strani. Iz naše strani su v projekt bili vključeni še Udruga 5+ in rehabilitacijska bolnica Varaždinske Toplice. Za nas je bil ta projekt zelo pomemben, ker se Tehnološki park tako ali tako ukvarja s podjetništvom. Spoznali smo že različne oblike podjetništva. In ko so nam povedali za socialno podjetništvo, smo si mislili, le kaj je zdaj spet to? Saj pojem sociala gre vedno v nekoliko negativno smer. Potem smo ugotovili, da to v bistvu ni nič negativnega, pravzaprav celo nasprotno. Da je socialno podjetništvo oblika podjetništva, ki lahko reši vse naše skupne probleme. Saj mi še sploh nismo v Evropski uniji, pa že imamo krizo. Predpostavljam pa, da bomo šele takrat, ko bomo postali del Evropske unije, dejansko videli, kaj je prava kriza. Zato je zelo koristno, da smo izvedli ta projekt in da se je pri nas 10 ljudi, ki so bili vključeni v izobraževanje, naučilo, kako se pripravi hrana. Da vsaj ne bomo lačni. In upam, da se boste vsi ljudje, ki ste tu in ste zaključili izobraževanje, ko boste delili hrano, spomnili tudi na nas v Tehnološkem parku, ki sedimo v pisarnah. 72 ljudi je bilo vključenih v samo izobraževanje ekološkega kmetovanja in psihosocialnih pomoči. Ciljna skupina so v večini bile osebe, ki so bile dolgo časa brezposelne. Zato bili ljudi koje smo identificirali kao ciljne skupine, dugotrajno nezaposleni. Da pride do sprememb, pa je treba začeti počasi in na to stvari nadgrajevati. Pa ne glede na to, če je govora o Hrvaški ali je govora o Sloveniji.
Prav tako ne glede na to, ali je govora na občinski ravni ali pa na ravni vsakega posameznika posebej. Jaz osebno sem zelo vesel, da je društvo Mozaik oziroma Zavod Korenika v Šaloci. Moram povedati, da mi zelo dobro sodelujemo na različni nivoji. Predvsem, kar se tiče samega dela z Korenike, moram povedati, da tudi v, kot je tudi kolegica malo prej povedala, socialna problematika je v današnjem času vedno hujša in na žalost se stanje ne bo dokaj hitro normaliziralo oziroma izboljševalo. Glede tega tudi veliko slišimo, pa se pogovarjamo, dogovarjamo, pa konkretnih projektov na žalost ne uresničujemo. Glede ekološke pridelave hrane, potem ekološkega turizma in pa podobnih zadev, je pa dejstvo, da nekako v današnjem sodobnem svetu ljudje vedno bolj to tudi iščejo. Mi dva za Kavašom smo se že o tej temi večkrat pogovarjali, imamo nekako tudi skupno videnje razvoja tega območja, ker tudi se nahajamo v krajinskem parku Goričko in pa na območju Nature 2000 in je vsekakor to ena od prioritet oziroma prednosti usmeritev razvoja te naše občine. Poleg tega pa tudi ljudje, ki so v tem projektu sodelujejo, je seveda zelo pomembno, ker večinoma so to ljudje iz ranljivih socialnih skupin, ki drugače težko najdejo zaposlitve, posebej v današnjem času in pa tudi, ker v naši kraji ni pretirano, oziroma dejansko ni kakšne posebne industrije in pa večji gospodarski objektov, zato smo toliko bolj tudi ponosni, ker nekako na ta način potem tudi zmanjšujemo to socialno stisko. Ob tem smatra za pomembno tudi to, da se upošteva in izkorišča lokalne vire. Preden pa smo se tudi mi poslovili, pa seveda nismo mogli oditi ne, da bi povprašali o tem, kako pripravljajo že prej omenjeno zeliščno sol. In ta prav gotovo spada med recepte, katere si z lahkoto lahko vsakdo pripravi sam doma. Če pa nimate domačih sestavin, pa vam pri tem lahko priskočijo na pomoč na ekosocialni kmetiji Korenika, ter vam hkrati tudi svetujejo. Pa prisluhnite. Pripravljamo zeliščno sol, to za domači začin, pridelano je tudi zelišča v toj okolici, to je vse zelišča so bil, brez kakrkoli dodatkov, brez škropnenja, brez vsega, tako čisto naravne. To pa zamešamo, pač zmeljamo, zelišča so posušena že lansko leto, jesen, skladiščena, na suhom, na toplom, teme in zdaj se jih potem melje. Zmelje pa se pač za naročnika pripravi in pakira pozneje v steklenice. Ja, si mogoče vsakdo doma tudi lahko kaj takšnega pripravi? Ja, vse načeloma lahko, ne. Pač potem doda stvari, ki jih ima ali ki jim bolj odgovarja. Ne. Nekateri bolj odgovarja več okusa luštreka ali sivke ali rozmarina, odvisno po želji. Postopek je čist dokaj preprost, pač se zelišče posušijo in se potem zmelje. Ni potrebe, ne vem kakšen zahteven stroj, je čist zadosti, da se zmelje na kamnem linčku. Pa se potem še na cedilu ali na situ preseje in je stvar gotova. Zmeša se z soljo, fino mleto, to je nekje najboljše naravno morsko sol, brez nejodirano in se zmelje, meša nekje na procent, je nekje v 70% soli, ostalo pa zelišča. Če doma meša pač po svojem okusu, mi pa imamo pač eno določeno recepturo, ki se nekje uveljavlja, da je najbolj ustreza vsem potrošnikom. Drugače pa lahko vsak doma dela po svoje. Ja, mogoče koliko in katera zelišča vse ste dali notri? Ja, konkretno je tu sedaj korenje, peteršilj, zelena, bazilika, pa še malo česna, pa suha paprika tudi. Drugo varianto je pa, da se lahko doda še malo sivke ali pa še tudi rozmarina. Doma narejena so je boljša zato, ker doma človek ve, kaj je dal noter, da ni nobene kemije, ni nobene konzervansov, ker vemo, da je teh konzervansov preveč in pač škodljivo vplivajo na zdravje. Ne. To je sedaj zelo porastlo te domače naravne začimbe, ker so zelišča predelana v domačem okolju
in je pač nekje bolj primerno. In še drugo, da so vedno svežo.